Okolju prijazno drsališče, veliko 10x15 metrov, je za vse obiskovalce mestnega trga v Slovenskih Konjicah postavilo podjetje Isokon na željo občine Slovenske Konjice in je sestavljeno iz plastičnih panelov, zaščitno ograjo pa so izdelali pri podjetju Kolovec iz Zbelovega. Upravljanje je prevzel Zavod za šport. Odprtje drsališča v soboto 15. decembra je bil prvi dogodek v sklopu številnih zanimivih prireditev konjiške zimske pravljice, ki so jo pripravili skupnimi močmi zavodi in društva na Konjiškem. Drsanje je bilo omogočeno do sredine prvega meseca v letu 2013, glede na odličen odziv pa bo verjetno možno drsati še dlje časa. Prostor za svoje aktivnosti so uporabljali tudi varovanci Varstveno-delovnega centra Slovenske Konjice, člani društva Svizec, konjiški osnovnošolci in predstavniki hokejskega društva Jeti. Drsališče so vsi zainteresirani lahko uporabljali v času praznikov od 10. do 20. ure, po praznikih pa v popoldanskem času od 16. do 20. ure. Drsališče je namenjeno vsem, ki želijo preizkusiti drugačno drsalno podlago kot je v naravi in preveriti tehnike drsanja, ki so jih včasih obvladali. Da ne bi bilo nepotrebnih izgovorov glede ustrezne opreme, so na Zavodu za šport poskrbeli tudi za to. Drsalke si je možno izposoditi za 1 evro, ravno toliko pa stane tudi vstop na drsališče za 1 uro. V času po Božiču se je pestro vsakodnevno dogajanje šele pričelo in je trajalo vse do zaključka silvestrovanja na prostem z ansamblom Original Pohorci. Ves ta čas je potekal pravljični sejem, kjer so v lesenih hiškah ponujali domače kulinarične dobrote, dišeče kuhano vino in tople zeliščne čaje in druge okrepčilne napitke. Na praznično sredo jo je malce zagodlo vreme, zato je prišlo do spremembe programa. Ob 17. uri je nastopil Adi Smolar v družbi pravljičnih junakov, ki jih je iz vse Slovenije povabilo literarno društvo Gnezdo na čelu z Elo Dolšak. Prireditev je povezovala Miška Zofka iz pekarne Mišmaš. Po prizorišču so se sprehajali pravljični junaki, kot so Sneguljčica in 7 palčkov, Rdeča kapica in Volk, Miške iz pekarne Mišmaš, stražarji s helebardami in mnogi drugi. Četrtkov večer 27. december je na Mestnem trgu potekal kot večer petja in plesa v sklopu prireditev zimske pravljice, ko so ustvarjalci pripravili zabavno prireditev s kar 200 nastopajočimi pevci in plesalci, ki delujejo na Konjiškem. Zadnji petek v letu 2012 je bila na vrsti ustvarjalnost in kreativnost. V teh delavnicah so sodelovali prostovoljci iz Mladinskega centra Dravinjske doline in pomagali izdelovati broške z unikatnimi motivi. Članice Društva prijateljev mladine Slovenske Konjice so pomagale izdelovati snežinke in barvne lučke. Center ponovne uporabe Tepanje, okoljsko-raziskovalni zavod, je iz rabljenih stvari ustvarjal nove izdelke, in sicer so izrabljene volne izdelovali cofke, okrasili kape, oblačili medvedke in še kaj bi se našlo. Prireditev je v vlogi snežakinje povezovala Janja Brglez, predsednica Konjiškega društva prijateljev mladine. Med delavnicami so se otroci ogreli s Tino Cerar, skupaj so zumbali, Tina pa je povabila na dogajanje še 35 otrok iz socialno ogroženih družin, ki so bili na novoletnem taboru v domu Miloša Zidenška na Mariborskem Pohorju in so skupaj s konjiškimi mladimi ustvarjalci preživeli čudovit, nepozaben večer in tako vsaj malo pozabili na težave v njihovem vsakdanu.
V soboto so na ploščadi pred Domom kulture pripravili družabne zanimive igre, skupaj s Karmen Kotnik, profesorico telesne vzgoje, druga animacija pa je potekala na drsališču, kjer je Tilen Šenk, prav tako profesor telesne vzgoje, z otroki igral hokej. Na Mestnem trgu je zadnjo nedeljo v letu potekal ogled risank. Otroci so uživali v cirkuški predstavi teatra Cizamo s cirkuško predstavo z naslovom Skoraj najboljši cirkus. Zna ploskati, pa. Saj se samo heca, on zna ploskati. Kako mogoče ploskati? Tukaj čakaj, dajte pokazati, ja, tako, a če ti še jaz pokažem, to pa lahko jaz tebi naučim, eno tako, eno takole, ja, pa drugo takole. Pa drugo takole? No ja, takole. Je dobro, takole. Takole. Ja, v redu takole. Ja, takole, no. A ti bo takole. Takole. A ti bo pisala takole. Takole. Aua! Ja. Ki pa za vas vrtela čisto pravi keramični krožnik in sicer tako, da bo pri tem stala samo na eni nogi. Na eni nogi, bravo! En aplauz, prosim, en aplauz. Bravo, odlično, odlično, in še stoji. Neverjetno, koliko časa zdrži na eni nogi. Dobro, še ena, a to boš pa ti, dobro? Dobro? Te bomo pa zvalil, da... Ja! Je pa meni! Je pa kašljava! Pazi si bo kaj vzgaj! Fini! Nestrpno pričakovali dedka Mraza, ki je letos na Konjiškem obdaril preko 300 otrok, ki so skupaj s svojimi starši in prijatelji ter sorodniki bili del čudovite zimske pravljice. Tako je. No, malo se bomo ogreli, ne? Tako malo bomo zaplesali, malo se bomo takole tudi poživili s kako pijačo toplo, pa bo kar boljše, a ne? Pa še nekaj vam moram povedati. Daril bo danes zadosti za čisto vse. Zato se nikar ne drenjajte, nikar se ne prerivajte, lepo počasi, lepo tako v tem prijetnem prednovoletnem vzdušju, pa bomo tudi vse tele tam mlade moje prijatelje obdarili, a ne? A ste za to? V redu? Pa kaj še? Ja pa seveda, pa tudi vsem skupaj eno zares lepo, prijetno, tako polno, uspešno, srečno in pa predvsem zdravo novo leto vam vošči dedek Mraz. Srečno! Čeprav vreme ni bilo najbolj zimsko, so se ustvarjalci tega projekta potrudili tudi za zimsko sceno, ki je vsaj malce pričarala belino in pravljičnost zime.